Neka hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči. Peta hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči. Mislim, nekta tudi, kar nešto ne sliša Madonna, no? Le, Obama ju je zrila iz petine garsonjere. Ja, pa kaj? Ja, nič pa kaj, če na ju ne bi bila ti pa tvoj fršterka lahko v garsonjeri in bi delala, kar bi hotla. In tudi na glas, kar bi hotla. Se imaš rad bolj na glas, ne? Ja, najlepše, če je glasna. Ja, glasna, nekontrolirana. A veš, da imaš prav. Ti, zgini svoje sobe ven, da grem jaz not. Ja. Nač, la, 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 pober svoje šaro, pa gremo, alo. Ej, tudi mene se to tiče. Oči, dej, prosim, nema pomagi. To je pa skrajno nefer, da imajo tuj otroc prednost pred lastnimi. Se štekam, da plačuje sam. A veš, še kišni ljubečki ima več pravic, no? Že zdavnaj bi vas moral nekam zapret. Bi imel vsaj mir, banda. Oči, spust nas zvan. Dej, ti si čist zmešan. Muska rab velik prostora, da se razvije. Prepolni jakosti, a štekaš? La, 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 la. Oči, spust me. Tih bom jaz govorila. Sta mi pa še tale, da prišla se žiči. Joj, pa men pa tudi že vsi po glavu skačejo. Gospod Leon, če ima on svoj motor parkiran na mojem vrtu, je to motenje posesti? Pa služi ti, X-Files, če ti smo praviš vrt, pa le mojemu motorju malo lepše reči, naprimer Space Shuttle, ne? Gospod Leon, je to motenje posesti? Meni se mi zdi, da si ti malo motena. Veste kaj, grem jaz Marijano vprašati, ona je pravnica, bo že vedla, ne? Vidva mi pa ta čas tole predržte, da ne bo padlo. Verjetno je šel na stranišče. Sej, tudi mene malo tišči. Soseda, ven nas puste. Ven nas puste, tukaj grozen, soseda! Tišina tam noter! Vsak po sebi ne govori, če hočete, da vas razumem. Kaj narobe? Ma foter nas ven ne spusti. Zaklenu nas je. Aha. Sej sem vedla, znanstvenik, taj čist nor. Zdaj začel še svoje otroke zapirat. Ne bi smel tok delat. Res si, soseda, ven nas spravte. Ja. Se bom pogovorila z njim. Nič pogovarjat, vi nas sam ven spravte. Ja. To si pa kar misli. Norca se ne sme nikdar izzivat. Vas bo že sam spusto. Marijana, jaz ne držim več. V tej državi imajo otroc pol preveč počitnic. Prosim te, odpel pam že seboj. Kaj? Ja, pa bajkarja, pa sosedu tudi. Kaj? Pa živce mi bojo požrli. Kar naprej nekaj težijo, jaz pa nujno rabim mir. Ja, pa Leo, ne moram jih pelat sabo na zborovanje, no. Lahko. Da, ti nisi resa, no. Veš, kako je tam dolgočasno. Pa kaj, meni je tudi kar naprej dolg čas. Pa si še zmeri živ. Joj, Leon, kako ste otroči, no. Au. A ti veš, zakaj sem jaz vzel študijski dopust? Mm. A veš, zakaj? A je to vprašanje za točko, ker v tem primeru bi jaz uporabila kvizka. Zato, ker moram napisati en blazno zahteven tekst. Ja, ja, zato. Ja, dobro, prav. No in zato rabim mira, je jasno. Ja, pa Leon, kaj ni naredil, ne moram jih vlačati sabo, no. Pa te izmisli se nekaj, pa bojo šli. Ja, Leon, a razumeš, noben noče poslušati babje Morije, a štekaš ali ne, no? Gospod Leon! Oh, pozdravljena, gospa Marjančka. Pravzaprav jaz bolj vas rabim. Ja. A vidiš, kako ne jaz te delam? Torej, če ima Piero na mojem vrtu motor, a je to motenje posesti? Odvisno tega, koliko zlo vas to moti. Zlo, čakajte malo! Marjančka, a vi sploh veste, da vaš mož lastne otroke zapira? Bla. Či so že prestrašen, revčki? Ha, se bojo sosedi pritožili, pa boste imeli predsocialno na vratu. Edini sosed, ki lahko špeca, ste vi. Pa o tem govorim, norc. Kaj se to pravi? Lastne otročke mučat, Marjančka. Na svidenje. Grozen. A
veste, to ni eno tako navadno predavanje, ne? To je čist nekaj posebenega. Najprej bo nastopila ena bruhalka ognja. Potem bo mogoče čist nekaj malega predavan, potem bodo pa francoske kulinarične specialitete. Res. Pa pa mogoče čist malo predavan, potem pa en taka, tak ogroman revijski ples. Mislim, hočem reči ples, ne, žurka. Pa res moramo zraven. Ja, res, no, pejmo, no, pejmo. Jaz grem zraven samo, če mi Sanja za en večer garsonjera odstop. Pa daj, Urša, ne izsiljuj, no. Potem pa ne grem. Okej, boš dobila garsonjero, gremo. Marjana, si normalna. Ti boš pa dobila uno mojo ta zeleno srajco. Uno, ki je taka kot Šanelova. Ja, pa se je Šanelova, no. Super. Ma dobro, no, ne ti bo. Sam pazi, kaj boš počela. A pa bo tam kaj punc? Pa te bodo same punce. Čakaj, feministke ali punce? To je bistvena razlika. Ja, ali bojo intelektualke ali normalke. A veš kaj, ene punce so tako pametne, da se pred takimi, kot sta vidva, neumne delajo. Mater si zakomplicirala. Ja, res. A gre oči tudi? Mislim, oče ne gre, ne. Sej sem vedela. Zmeraj na sabo vlačeš zato, da ima on mir. Ja, pa če je vzel študijski dopust, da veš, da mora nekaj napisati. No, pejmo. Mislim, taj pa tudi butast, da vzame dopust zato, da študira. To pa ja ne gre skupaj. Mislim, ali imaš dopust, ali pa študiraš. To je isto, ko sladko kisla omaka. Ali je sladka, ali je pa kisla. Ko se pa oni frajerji ne morejo zmeti, pa kar oboje, mislim. No, gremo, ker če pride gospod Leonček, nas lahko vse skupaj nekam zapre. Dejma. No, Urči, a bi se zmigal? Ajo, kam se pa toliko mudi, no? Se vi hitro voste, ne? Ja, ja, moj možiček zna avto celo po boku pelati, ampak sam za filma, ne? Pa ne slovenski. Gremo, ej, ti. A veš, da bojo tam same pravnice, ki mi bojo strokovno povedale, kaj je to motenje posesti? Ja, glih njih zanima motenje tvoje posesti. Veš kaj, njih bo zanimalo, da jim jaz malo zmotim njihovo posest, ne? Ja, kako je en samo všečen. Če si samo všečen, boš kmalo tudi srečen. No. Wow, kakšna tišina. Wow, mir, končno. Tako, zdaj bo pa oči lahko v miru razmišljal. Ne. Ni šans. Mogoče je pa kdo iz službe. Medved. Ti, a je Marjana doma? Ja, tudi vam, dober dan. Moje doma, ne? Ne, vaše hčerke pa zdaj ni doma. A ni? Ja, kje pa je? Ne vem. Aha, a sta se kaj skregala? Ne. Siguren, ne? Ma, ne. A bi jo lahko kam poklicala, no? Težko, ker je šla na eno zborovanje. A na zborovanje? Na kakšno zborovanje? Ja, ne vem, na kakšno. Kdaj pa nazaj pride? Pozen. Koliko pozen? Zelo pozen. No, to bo zame prepozen. A je lahko kaj izporučim? Kdaj? Ja, ko pride nazaj, ne? Ja, no, kdaj pa pride, no? Pozen. Pozen je prepozen. Ja, pol pa nič. Adijo. Leon, poslušaj, z nekom se moram pogovoriti, no. Ena stvar se mi je naredila. Alma, poslušajte. Men se je nekaj zgodil. Leon? Ja, res. Voda mi je šla čez. Zdaj pa res ne morava govoriti. Se slišva pozneje. Adijo. Ravno imam čas jaz druge težave poslušati. Me pa prav zanima, kdo si zdaj upa trkati na moja vrata. Ne! Ti boš men dol metel, a? Alma! No, če bi videla, da si doma, se pa sploh ne noge zlomila. Aua, kaj se je pa zgodilo? Nač, Ferdota sem nekam poslala. Madonna, moški ste pa res eni voli volasti vsi skupi. Dobar dan. Dan. Oprostite, gospa je tole pozabila v taksiju. Hvala. Nač ne skrbite, nač ne skrbite. Vsaka babica, kdaj pade, tudi naša je. Ne. Sam se ni pobrala. V bistvu je, mi nismo pobrali. Je, pa tak je life. Imaš, hej, na svidanje. Tak je life. Vidim, da ste še zmeraj ljubiteljica lepih umetnosti. Au, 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 au!
In kaj pa je? Vidim, da še zmer fizik. A ste padli? No, se, če se nočete pogovarjati. Ne, nočem se. Z Marjano brada govorila. Jo bom kar tlele počakala. Veste kaj, vsi so šli zato, da bi jaz imel mir. Vzel sem študijski dopust, zato, ker moram napisati en blazno zahteven članek. Me veseli. A boš tudi kaj zaslužil z njim? Ali gre sam za prestiž, tako ka zmeri? Kje pa je vaš Ferdo? Ne vem, pa me tudi en dreg briga. Pa se ne da ja niste skregala. No, se, če se nočete pogovarjati. Ustila sem tega vola trapanka. Je, kako boste šli pa zdaj domov? Kaj te briga? Žalno bo. Madonna, vsi deci ste eni voli, neumni. Veste kaj, taščica moja. Jaz grem zdaj v petino sobo. Moram pogledati, če še voda kaj pušča. Študijski dopust. Pri teh letih. Viš kaj, to se mi ne zdi fair, če sem ti enkrat pred enim letom dovolila, da zapeleš na moj vrt, ne zdaj cel življenje tvoj pleh prenašam. Ja, vidiš, to je čar prava, da tudi tisto, kar ni fair, je spravnega stališča v redu. Sva Marjančka, jaz rajš grem. Najboljš bo. Ej, mami, mami, kdaj bo spet kakšen miting teh krasnih, pametnih žensk? Jutri imamo spet en seminar. Res? Kar vse nas prijavi. Ja. Mami! Ja, pogledaj! Končno! Ja, kaj si pa naredila? A si padla? Zlomljena je. A boli? Ja, seveda boli. Pri starih ljudeh je frka, ko lahko dobijo pljučnico pa umrejo. Ne, nehi, no, sej sam zlomljena. Tako zmeraj pravijo, pa jih pa lahko pobere. Mami, sej to bo vse v redu, veš? O, Živjo. O, Živjo. Kako se je ljubosumen na Marjano, k te s svojim možem vara? Ne, ne, to fazo sem že prerasel. Veš, zdaj z Marjano smo na drugačnem nivoju. Veš kaj, mama? Pere mu, lika mu, kuha mu, pa nič nimam od tega. Včasih pa je skus težine, da sem mu vseme večerje plačeval. Tako ni resne zveze za mladega pametnega fanta. Sam neumni mladi se zgodi zapletejo, ne? A vi ste čist prepričani, da nimate pljučnice? Ustav se, no! Ja, no kaj prašam, no kaj? Ja, poglej, se to je pa moj heroj Jože. Komi sem ga našla, veš? Pa kakšen heroj, no, se ga vse skup nič ni. To je umetnost, ni treba, da kaj je, da je. Uroš, manj je več, ne? Tega kipca se pa spomnim. A res? Ja! Daj povej. Ja, veš, ko tvoja mama ni bila še moja punca, smo kot Murci hodili v likovni krožek. Veš, da smo se naučili teh ročnih spretnosti, ne? In tam je bila nalušna tovarišica, ki nas je veliko naučila o kiparstvu. A te neki! Ja, in? Ja, in kaj bi rad čez vedel? Ja, mislim, kakšno vezo ima zdaj mami? A ja, a ti misliš, da je življenje vse tako povezano, kaj? Ma ne bodi naiven, no. A ja. Veš, Marjana, s Ferdotom smo šla narazen. A ni mogoče, a res? Krizo mava. Krizo mava? Ma ne, mami, to je mogoče samo eno tako prehodno obdobje, a veš, se bosta pobotala. Ne, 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 krizo mava, res. Kako pa veš? Ja, vem, zato, ker že en mesec nisva... Telefonirala? Ne. Plavala? Se šla mamice pa očke. A jo, to je! Jo, to pa res ni nič kaj tazga. Pri nas je to normalen. No, otrocno. Posluš, Marjanči, rada bi tukaj ostala, da razmislema. Ja, ni nobenega problema, se veš zaradi mene, sam... A ja, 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 pogovoriti se moraš z drugimi, ne? Moram ga pa. Ja, ja, se razumem. Prašati ga moram, a veš, Leona, no, kaj pa vem. A z ga kaj videla? A Leona? Ja. Ne, ne, kar predvsej časa, ne. Tudi čaja mi nisko poveš. Ti prostori so danes najni. Miška. Kosmatinček, kak časa sem čakala na to. A ne bi bilo kul, če bi živela skupaj. Ja, ja, rad bi živel s tabo. A res? Pa ti? Ful. Ej, dej rec Sanji, da naj se preseli v tvojo sobo, midva se poročiva in tukaj ustvarva družina, a? Pišo, kak? Dobar večer. Živjo, oči. Živjo. Živjo. Ej, oči, tvoja žepnina je žalitev za moj tošal, a smo slišal? Ne, nekaj, jaz krem. Pa sej ne sliš. Stari, jaz si slišal, a? A bi rad, da ti premaš meno? Šest. Živjo.
Kaj ste že nazaj? Ja, zdaj pet pa ven. Prosim? Zmenili smo se, da bo danes večer garsonjera moja, oziroma najna. To pomeni, da moraš ti ven. Oči! Sem, ne moraš tako, no, svojega očeta ven metat. A ne bi naj meni urat lezo k njemu? Pa daj, ko ti govoriš, no? Ko ti govoriš? Pa... Naut. Pa, Leon, tukaj si. Aj, živo, pozdravljam, Boris. Levči. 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 A, Marijana, ti, a je Alma še pri nas? Ja, še, še. A ni to lepo, da lahko... Peta ven. Kroma? Alo, alo. Kaj tudi od mene? Oči. Hm? Biš. No. Ja. A ni to nekaj lepega, da lahko mladi ljudje pomagajo starejšim? Mlad? Kdo pa je mlad? Jo, midva, Leo, midva smo mlada. Moja mama je stara in zato, ker je stara, potrebuje pomoč. In zato, ker potrebuje pomoč, bo moja mama ostala nekaj dni pri nas, je prav, Leo. Ni šans. Ja, Leon, jaz hočem, da moja mama ostane nekaj dni tukaj. Jaz rabim za svoje delo mir. A ja? Poslušaj, Marijana, ona mene skos vnega dame. Te ne pretiraj. Pa ne bom pustil, da bi mi študijski dopust uničila. Veš, kako je to zame pomembno? Poglej, kako je težko. Ja, to, to pa res sila, masa, pospešek. Kar nekaj, kar, kar sem rekel, sem rekel. Ja, vedno, Leon, prav, no, se razumem. Jako smer prijemališke, razumem. Marijana, nobenih neumnosti. A si z mano, ali si pa proti men? Ja, normalno, Leon, se veš, da sem jaz zmeri s tabo. Odločitev je tvoja. Ja, to si pa prav povedal, odločitev je pa res zmeri moja. Upam, da se vsi strinjamo, da ostane babi nekaj dni pri nas, a je tako? Ma, normalno. Normalno. Pravzaprav sem vprašala tiste, ki živijo tukaj. Ne, normalno! Normalno! A Leon se je strinjal, da ostanem tle? Ja, normalno, babi. Leon je bil navdušen. Kako si pa lahko sploh pomislila kaj drugega? Ja, reci, de dol telefon. Recimo, kako kar naprej žalam, no? Ja, nekaj ga žal pa bo, no. Babi je pri nas zmeri dobrodošla, a je tako? Ful si dobrodošla, babi. Lahko spiš v Urošovi sobi, a ne? A daj nehi, zakaj pa ne bil tvoji? Babi bo spala v Petini garsonjeri. Pardon, pardon. Že nekaj časa se ji reče Sanjina. Sanjina in ne Petina garsonjera. In oprostite, ampak ne bi si jo rada delila z vami. Ja, pa se ti ne bo treba nič deliti. Super, hvala. Ti boš šla v Uršino sobo, babi bo šla pa v tvojo garsonjero. Kaj? O, jaz imam dve pripombi. Prvič, obljubili ste, da je danes večer garsonjera moja. Drugič, moja soba je absolutno premehna za dve. Zavrnjeno v obeh točkah. Okay. Jaz sem se tako odločila, ker je tako za babi najboljši. Čist noč ti ne bom verjela, da veš. Obljubila si mi, da bo garsonjera moja, zdaj pa kar nič več. Ja, Urša, ne razumeš, to je ena taka posebna situacija, eno obsedno stanje, razumeš? Pet, Boris, se greva v meru posloviti. Preden bo moja soba polna ljudi, ki so itak pod standardi. Taka je Leon. Tečna. Pej, babi, ti bom jaz pomagala razložiti prtlago, da je men čival. Hvala. Nona, gremo! Au! Kaj je? Pust jo! A boli? Seveda boli. Dobro jutro. Vidiš, Leon, kako je lepo, če ne greš v službo. Zjutraj vstaneš, piješ kavico, greš malo ven, se odpočiješ, greš spet malo ven, nekaj poješ, ne pa kar naprej ena frka in frka in frka. Ja, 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 bi bilo lahko lepo, ja. Ker pa so okrog mene ljudje, ki ves čas delajo vse samo kontra mojim željam, je pa grozno. Ja, veš kaj, če se pa sita zaradi moje mame, pa res ne vem, no. Povej, da nisem siten, ampak besen do konca. Ja, povej ji. Ja. Marijana, besen je. Ne more verjet, no. Ne more verjet. Moja mama je in če potrebuje pomoč, jo dobi. Njena mama je in pomoč dobi. Jaz pa moram do jutri zjutraj napisati en blazno pomemben in zelo težek članek, pa nimam nobene pomoči. Povej mu, da če bi manj sitnaril in več pisal, bi že zdavni dobil Nobelovo nagrado. Daj povej, da te žalitve nisem slišal. A ti pa lahko žališ mojo družino? A ti pa lahko žališ? Nič ne žalim. Ne žali.
Lahko te je sram. Tep je pa lahko žal, ker si nekaj postavila pred familijo. Kaj? V tem primeru si samo ti familija in samo ti imaš kar naprej ene probleme. Oh, joj. Nasvidenje. Stari, drž se. Ne se pustiti hem, hem, hem. Kaj to hem, hem, hem? A ja, misliš, zajebat? Točno tako. Brez skrbi, ne bojo oni, nič mene. Hem, hem, hem. Hem, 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 ja. Hem, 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 hem. Halo, so tam terme? A imate mogoče prvrši kakšno prosto sobo? Ja, gre za eno zelo neprijetno gospo z zlomljeno nogo. Kako? A da sem jaz rekel neprijetno? A dejte, no. Ste pa narobe slišali. Ali je bil pa lapsus? Ne, jaz sem rekel gospico z zlomljeno nožico, ne? A bi šlo? Kdaj pa lahko pridete po njo? Ne bi šlo prej kot opoldne. Ja, veste, malo težko jo že prenašam. Mislim, do četrtega nadstropja, se razumete, ne? No, dejte, potrudite se, prosim. Hvala lepa. Pa tudi ti nisi bil cel dan doma, vem, kaj sem te nepatno klicala. Vem, sem več kot tri dni, me pa tudi ne moš pustiti sam ga, no. Ja, pa kaj ne naredim, če pa tečaji v celovcu trajajo najmanj en teden? Ja, pa vzem tiste, ki trajajo manj, ne? Mislim, više je matematika. Ja, pa slovenščina spet odpade. Ja, razen, če začneva živeti skupaj. Vi pite? Ja, če bi živela skup, bi mi bilo čisto glih, a z doma ne. Kup se te navado, ne? Še vesel bi bil, če bi kam šla, pa te ne bi bilo. Ma dej nehi urož. Res, tudi Urša pa Boris bosta probala živeti skupaj. Vsi veliki pari živijo skupaj. Bonnie in Clyde, Janko in Metka, ali pa Telma in Luis. Ne vem, zakaj ne bi še mi ga probala, no. Ma, vse skup mi je to malo prehitro. Grem odpret. Ne, ne, bom kar jaz. Ne se dat motit. A ti moš pa vse slišati, okej? Se ji niste nič pametnega povedala. Dokliče smrksa je, ta prav od naših pic bo lep in zdrav. Dokliče smrksa je, ta prav od naših pic bo lep in zdrav. Vi pa niste iz term. Halo? Da ne zgubljam besed, naš obet je za pet vilen enote štir, jaz vam pet. Zakaj? Zato, ker eno obet za sponče kličeš smrčko telefon, eno obet za sponče kličeš smrčko telefon. Nehi prepevat, ker ti bom glavo eno trikrat okolo obrnul. Si kjemo medved, ha? Si kjemo medved, ha? Ha? Ste medved, ha? Ja. Eno obet za sponče kličeš. Alma, Alma, Alma je to naročila, da bi mene razjezila. Pa dej nekaj, no, vidi, da si že sam not padl. Kaj pa naredite, če kdo ne plača? Vse ne zgodi. Vidiš, vse enkrat, prvič. Kdor je lačen, ta je živčen, hej, hej, hej. Kdor je lačen, ta je živčen, hej, hej. Povejte svojemu šefu, da bo tole plačala ena stara, zoprna, grda, hudobna šantaba Alma Petrič. A če je že napisal članek? Ah, dajte na mir. Do jutr ga ne bo napisal. Kje pa? Ne, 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 se veste, kakšen je on. On zmeri vse pusti sred dela. Poglejte, kontrabas je igral, pa ga je nehal igrati. Otroke je vzgajal, pa jih je nehal vzgajati. Dajte to kakšnemu mladmu znanstveniku takmo, ki je pameten, ki ne misle sam na kozle. Direktor, poslušajte, to ni res. Jaz imam članek napisan že skoraj čist do konca. Res, no, no. Halo? Tu. Sploh niste z nobenim govorili. Jaz seveda nisem. Sam dražat sem te hotla. A, razjezit ste me hotla, fino, fino. Leon, daj pas, no. Samo razjezit vas hočem. Pas, no, ta kipec je od Marjane, no. A, seveda, se vidim, koliko vam pomeni. Slušaj, Leon, res je od Marjane, no. Stara koka, dobra laž. Leti, leti. Pazi. Avionček leti, leti. Leon, pazi, no. Tašča leti, leti, tašča leti. Pazi, ne. Leon! Ups, kipec pa ne leti. Če bi bil moj, bi mogoče letel. A res, ni vaš. Leon, tole me je pa prezadel. Pa smo si kvit. Naci nisva kvit. Sam nase misliš, kako sem nesramen. Takole razbijaš mojo preteklost. Veš kaj, tako si egoističen. Sam tvoje pisanje ti gre po glav. Na, tukaj imaš. Si hotel imeti mir. Zdaj boš pa imel mir, zato ker jaz grem. A pol res ni bil vaš?
Uj. Grüß euch. Kaj se pa tle dogaja? Marjana je zgidla. Kaj? A pol sem srota? Srota brez oblike. Jaz sem jo prezadel, ker sem ji razbil tega heroja. Kako se mu že reče? Heroj Jože. Ja, gospoda Jožeta sem spustil z rok, zato ker sem mislil, da je od babice. Sta videla, kjer se prepirata dva tretji, slejka prej odide. Pa sej bil sam en kipec, no? To ni kipec, to je Marjanin kipec. A, in kaj je tako posebnega na njem? A, pojma nimam. Vse sem ti rekel, jaz sem hodil na likovni krožek zaradi tovarišice. Ferdo? Ja? A da se ti je oglasila? Kje pa je? V zdravilišču. E, kaj? Počak. A ja? No, ne vem, to bom pa še videla. Adio. Ja, no kaj ne zdaj čakam? Počaki. Mi dva greva v zdravilišče, ti pa že enkrat napiš ti svoj članek do konca. Hvala. O, Marija. Glih, kar sem videla enega Tomčka, ki je stopil na noge drugemu. Luštn je, luštn mene takole, ham, ham, ham. Luštn pa pocen. Sem bom pa še prišla, veš, pa pa. Ej, boljše zdaj tako, kaj bolj moderno, ne? Ja, a ni, no? Ni več heroj, ampak je noj. No, sam da ne bo gnoj. Ma ne, to pa ne bo, ne? Ne mene gledat, sem vam že rekel stokrat, da sem hodil na likovni tečaj zaradi tovarišice. Aja. Dajte ga men, ga bom jaz samo gledal. Previdno. Ja, mami, pazi, mi so hodil. Poglej ga, no, moj heroj, Jože. Zdaj ga mora pa sam še moja mama vzljubit pa bo. A zato ti je bil toliko pomembno. Kaj pa, če bi ga kar v toplico odnesel? Ma ne, pustimo ne malo uživati, no. Pa je končano, genialno. A? A? Prihajam, Nobel. Ne. Virus! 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 Peta hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči. Peta hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči.